Živijo, Peter z vami, dobrodošli na kanalu V naravo in gremo spet na potepanje. Za energijo pa hidracijo je treba poskrbeti. Danes sem po dolgem času za svoje izhodišče zbral spet krmo. Mislim, da sem bil nazadnje tlele enkrat februarja, marca pozimi, oziroma spomlad. In danes bom šel dosti podobno turo, s tem, da malo daljšo. Takrat sem šel tukaj gor na Sleme, mislim, da je tale vrh. Zdaj bom šel pa tudi pod Slemenom, pa naprej mimo razbetin aviona iz druge svetovne vojne, enega zavezniškega bombnika. Mislim, da je bil na Rjavino, se pravi, to je nemarkirana pot, ali celo brezpotje, niti ne vem. Na Rjavino, pa potem Pogrebenski dol, pa še ne vem, čez kje se bom vračal, ampak malo bom probal seveda krožen narediti. Tako da čakam nas ful lep dan in gremo v akcijo. Za začetek imamo takle malo bolj zložen spon, tako da se lepo ugrejemo. Pa se začne pa vse skupaj malo strmeje vzpenjati, ampak nič kaj zelo pretresljivega. Šli bomo čez zgornjo krmo do Prgrce, tam malo nad Prgrco začnemo pa s krožno turo. In to je to. Ja, sicer je pa krma, kot mnogi veste, eno najbolj priljubljenih izhodišč za vzpon na Triglav in po mojem mnenju se tukaj začne tudi najlažja pot na Triglav, če gledamo kombinacijo med zahtevnostjo, tehnično zahtevnostjo pa fizično zahtevnostjo vzpona. Imate tudi na kanalu, YouTube kanalu V naravo, se je tudi vzpon s tem naslovom. Smo pa približno 2 leti nazaj smo ga naredili in se kar pogledajte. Tale ovink, pa tale odsek nakazujeta, oziroma ta znak, da se začne malo bolj strm vzpon. Za nazaj grede je pa tole tudi znak, da smo že zelo blizu avta. Lelej, koga sem srečal, markaciste, in tole mi je znano takole štango. No, vse gor. Jo bojo pa postavili tlele za navodnikov doma, ne. To prečenje čez predas. Tako je, ja. Super, super ste, bravo. Evo ga, še en tvor in kamula. So pa drugače elefante iz Novega mesta. Da, res, vsa čast. Počas pohrkam pa tudi ven iz gozda. Da se bo zdaj razgledi začela. Še prej se bom pa slekel. Je zdaj v krmi bilo precej hladno, da sem kar nekaj cajta rabil, da sem se ogrel. Pičimo naprej. Evo, še ta zadnji, ta prvi 30, a ne? Ja. Markacisti, pohodniško društvo Novo mesto. Markiranje poti, super urejanje fantje, poti. ja. Iz Krme na Bohinjska vrata. Ja. Tako da do zdaj je bilo, lanskrat, ko sem šel, je bilo bolj tako malo se loviš, ne? Zdaj boste pa lahko brez problema hodili. Zdaj bo pa boljše. Varno. Varno. Hvala vam, fantje. Super, Okej, super. srečno. Hvala. Srečno. Evo jih, obljubljeni razgledi. Pogled proti Kovinarski koči. Prvi takle predah na naši poti. Se malo zravna. Tako do Prgrce se bo še
Mislim, da še enkrat ali pa dvakrat. Ne vem, če sem omenil tale pot, ko grem na Rjavino, min telih ostankov aviona je, niti ne vem čisto točno, kaj pričakovati. Saj sem gledal video od Roka iz kanala Raj na zemlji, ampak to je bilo že en let nazaj, ali pa že 2, saj se ne spomnim več. V glavnem, ne vem, ali je čist brez potje, ali ne vem, sam ne markirana pot, se pravi, da lahko slediš. Tako da se pustim presenetiti. Aga, ta druga poravnava. Še ena sledi. Ta naravno zgor je pa Werner. Vrhunski razglednik. Tudi na njem sem že bil lansko let. Bom dal video v opis. Vrhunska tura. No, semle so pa tudi novomeški markacisti namenjeni na tole planino. Nema sicer je tole zgornja krma, ampak sicer je vseeno. In tukaj bo tablo postavili gor pred Bohinjskim vracem, bo pa zmarkirali pa nadelali pot. Prvi vdih za vodo. No, sem se ofrišal, kapco zmočil, da ne bo prevroče, pa grem naprej. Sem pa, tole v bistvu prva tura po Bosni, ki sem bil en teden in moram reči, da sem navdušen nad našimi gorami, ker me nič muhe ne nadlegujejo. Sploh ne vem kako, tle nič muh, v Bosni pa noro. Mislim, saj na 2-3 turah je bilo res divje. Takole pa smo na Prgarci. Tako je pa taka pravlična hiška v čudovitem okolju. Še od zimske ture. Lele, koga sem tlele srečal. Enega strklanca, uživača. Koliko so lepi ti macesni. Tudi to sem v Bosni pogrešal. Še ta zadnji korit pred Krederco, če greste na Triglav. Tale bo pa tudi moj razpotje. Tale puščica nas usmerja levo proti Konjskemu sedlu, pa potem Planika ali pa Krederca. Tale je pa za Staničev dom, oziroma tudi za Krederco, čez prek Kalvarije. Zdaj jaz imam plan se vračati prek Konjskega sedla. Tole mislim, da je pa moja spet takoj malo višji od tega razpotja, pa spet moj razpot je za desno. V glavnem, prek Konjskega sedla se bom po mojem vračal. In tako da tukaj bom dol prišel. Mogoče se pa poigram tudi z idejo, da pa mogoče še celo do Vodnikovega doma, pa čez Bohinjska vraca, pa da še dolenjske markaciste še enkrat pozdravim. Tukaj po tej poti grem pa saj v letnih razmerah grem prvič. Evo ga, novo razpotje. Tukaj je za Krederco, pa za Staničev dom. Zdaj pa ne vem čisto točno ulega. Tam so pa svizci, mehen svizec je. Na toliko blizga pa še nisem videl. Toliko mehkega tudi še ne. Tole zgleda kar radoveden. Evo, pa je šel v luknjo. No, tole še en večji sam je tudi smuknil v luknjo. Tudi to sem v Bosni pogrešal. Malo več takih živali, ne samo rčesa.
Tole pa res en sam užitek je tlele hoditi. Mi je pa za razliko od večino poti, je pa tole še lepše, kot pa je bilo po zimi. Ponovadi je obratno, ne, da so mi zimske poti lepše, kot poletne. Tukaj pa res je hudo je. Tale pa res vrhunska pot. Pogled pred Triglav. Tole gor je Rš. Tole sta pa velika, pa mala ravina. Tole sem tu čakal, da vam pokažem. Ne? Smo že rekli Werner, pa so Bohinjska vratca vmes, pa Tost, naravnost veliki Draški vrh. Tole sem pa še na malem Draškem vrhu. Zdaj se pa počasi približujem že, mislim, da so Dovška vratca tamle sedlo, tamle gor. Ampak prej bom pa jaz zavil kele proti Temenu. Tamle dol, ko sem prej že v začetku rekel, da je Sleme, je pa le pršivci, veliki pršivci, tamle na robu. No, lepa reč. To pa ni bilo danes napovedi. Turno-smučarska oziroma zimska oznaka, pa pogled proti sedlu. Ja, tukaj malo naprej od tiste turno-smučarske oznake ne bi pot krenila tele proti pobočju velike ravine, ampak ni tle zdaj nobene potke videti, ampak vseeno, gremo pogled, kam bo tole pripeljala. Zdaj, tole pot sem imel v mislih, že 3 leta nazaj sva se z Alešom pogovarjala, da bo šla, ampak po naju je jesen oziroma zima prehtela. Lansket, v glavnem, nisem nekako našel tega časa. Lansket sem tudi še malo Aleša čakal, če se bo kaj aktiviral. Danes sem pa tuhtal, ali bi šel to, ali bi šel Kočne. Pa je bil tle lepša napoved za Julice, sem rekel tle, in zdaj tam vidim, Kočne so pa v soncu. Tako da, Ja, bom pa videl tudi, če bo vrh v megli, sploh ne vem, če gor rinil, če ne spremembe plana naredil, ne vem, bom še videl. Glede na to, da sem bil 14 dni nazaj na Rjavini, sicer z druge strani, čisto po drugi poti, ampak vseeno. Po mojem sem se pa glih tlele po zimi sprehajal. Sem bil namenjen tjale dol. Danes bom pa po mojem kele skočil proti Temenu, ker tole gor nič obetavno ne zgleda. Seveda bom spotoma probal najti še ostanke letala, vsaj tisto, kar je še ostalo od njega. Pa za nadaljevanje poti pa bom pa še malo poštudiral, kam bom šel. Tukaj je pa prav dolina svizcev in gamsov. Mir imajo že tlele, kadar jih taki, ki sem jaz, ne motijo. Ampak roko na srce verjetno je takih bolj malo, tako da imajo kar mir tlele. Pišel je tle tudi en tak lep konc, kakor do zdaj sploh še nisem poznal. Vsaj v letnih razmerah, ne. Koliko imamo res enih kotičkov tle pri nas v Alpah, pa tudi tako drugače, ne samo v Alpah, ko sploh poznaš območja, ne, tukaj jaz pač prehodil sem že marsikaj, ampak tle pa še nisem bil in tako, ko bi bil čisto novo, sploh ne poznam tle, škoda, super. Tamle en gams protestira, da sem tukaj. Pa tle nekje bi mogli biti zdaj te ostanki bombnika, kakor vem, je priletel iz smeri Viševnika, oziroma Bohinjskih planin, tam
planini Blato naj bi odvrgel en rezervoar, so ga domačini so tisti rezervoar predelali v čoln in so se baje po jezeru na planini pri jezeru vozili. Potem tudi na Viševniku ne bi bil v eni od grab Viševnika, ne bi bil odvržen še en rezervoar. Se pravi, da ne vem, a so bili zadeti ali kakorkoli, v glavnem, vedeli so, da morajo lažji postati in da se bojo mogoče rešili, pa se niso. Tako da bom tle zdaj malo okoli pogledal, če se kaj vidi, če ne pa pičim naprej. Evo jih, ostanki bombnika. Evo, eno kljubico sem naredil. Je pa kar neverjetno, koliko malo stvari je ostalo, oziroma je ostalo še tlele gor od tega bombnika. Saj verjetno so sploh te aluminijaste stvari, da so domačini takrat po drugi vojni pač znosili v dolino. Tudi mogoče kaj železa, čeprav železa je nekaj še tle, so pa težke stvari, sem nekaj dvigoval. V glavnem, verjetno se nekje višji gor zaletel avion, pa zleti to itek, sneg pa vse. Sem dol prinesel, pa ljudje so na kup znosili, tako da to je zdaj to. Zdaj pa da vidimo, če najdem pot proti Temenu. Je pa tlele pod Rjavino zelo divje. Tale melišča, struge, hudournikov. In tlele, kaj je orang naliv, ne more biti kaj preveč lušten. Zdaj pa tlele nekam gor, pol verjetno desno. Tudi eni možici so, tako da je kar v redu. Ne eni možici, ampak nekaj možicov. Eno zavetje. Tole pa pogled, spet malo panorame. Kakšen lep šopek. Tole izgleda teme. Mene pa megla častila z nepozabnimi trenutki in razgledi. Dobrodošli na Temenu. Peš, kakšen lep pogled je dolina. Kar kul je tole. Se mogoče se me bo megla kaj usmilila, pa tudi kakšen razgled namenila. Drugače pa tukaj mora biti kar dober pogled na Rjavino. Še enkrat dol pogled. Tukaj na koncu tele jase je kovinarska koča. Tukaj direkt čez je pa Debela peč.
Kdo bi si mislil, da od danes kapa prav prišla, ker je v sonce napovedan. Ampak tudi poletje je dobro imeti v nahrbtniku. Selfie z vrha, te pa pičim proti konjskemu sedlu, pa bomo pa videli, kva naprej. Vijavina se ne bo nič pokazala, Triglav se nam je pa pokazal, evo ga. Nazaj pri temule zavetju pred dežjem, še en pogled, pa pičim naprej. Tamle dol so spet ostanki bombnika, jaz pa kar nekam takole gor. Nazaj na razgledišču na tole dolinco miru. Se pa tukale, če veš, da so tamle dol, se vidi tudi tistle ostanke bombnika. Prijavina pa še kar vztraja v megli. Lega, za nazaj sem pa še potko našel. Ali pa je ona mene, se ne vem. Se mi zdi, da nazaj sem bil pa res tik-take. Tukale na markirani poti, no še ne. Par 10 metrov mi manjka. Pa, tle krmelišče mislim, da prečem, pa proti konjskemu sedlu. Danes sem pa po mojem toliko svizcev videl, pa toliko od bliska še nikoli, ampak zdaj bo 4 metre, 5 metrov stran, ampak preden sem jaz kamero potegnil ven, je on že šel čokolade zavijati. Ti oblaki so se zgleda malo unesli, so samo zame tamle meglice naredili na temenu. Sem pa trenutno na prečenju enega melišča in zdaj tle nekje moram priti na markirano pot kmalu. Evo ga, da se ne bomo narobe razumeli, prej sem že na markirano pot prišel, tisto, po kateri sem prišel pregor, pa proti sedlu, ne. Ampak od tiste poti, pa do te poti, ki pride pa iz Staničevega doma, sem pa 100 metrov, pa ne 200, 300 metrov šel pa malo po svoje. Zdaj je pa tale pot, me bo pripeljala do konjskega sedla. Sem se pa spomnil, da moram še eno novo pridobitev pokazati. Tole je baterija, ki gre pod kamerico in služi kot držalo, oziroma podaljšek kamerice plus baterija. In zdaj mi tudi na te daljše ture ne bo treba powerbanka in podobne navlake s sabo vlačiti, da bom filmil, tako da super. Pa še to bi se rad vsem zelo lepo zahvalil, ki na platformi Buy Me a Coffee ali pa tudi tako, nekateri tudi prek Paypala in nekateri tudi osebno, ki mi date kakšen prispevek za nov dron. Na DJI-ovi strani oziroma eni znalci na YouTubu pravijo, da je DJI ven dal, da 15. avgusta dron vam pride. Zdaj smo pa glih nekje 15. julija, pardon. In
Zbrali smo pa na platformi Buy Me a Coffee že 800 € do tega trenutka, tako da zelo hvala, oziroma bi se rad vsem zahvalil, oziroma se zahvaljujem vsem in gremo proti 15. avgustu. Pa še to, tisti, ki ste na platformi Buy Me a Coffee v skupinah, se pravi, ki ste člani skupin Pohodniki, Hribovci ali pa Gorniki, lahko pričakujete tam konec avgusta, začetek septembra, da vas bom povabil na kakšno turo. Zdaj pa počasi prihajamo do avtoceste proti Kredrci. Samo v bližino sem prišel, tako vidim ene 20 ljudi. Takole, tukaj sem, zdaj v bistvu je tukaj začetek Kalvarije. Tukaj gor se gre proti Kredrci, naravnost grem jaz proti Konjskemu sedlu, dol se gre pa proti izhodišču, proti Krmi oziroma proti Prgarci. Tako da avtocesto sem sam prečkal. Tole sem jaz prišel, tukaj je pot proti Kredrci, zdajle na sedlu bo pa še desno odcep za Planiko, levo pa za Prgarco oziroma Krmo. Tole pa zagotovo eno večjih razpotij v našem visokogorju. Evo jih pa uživajo. To pa je življenje, ne pa stanje v hlevu na 3 kvadratih. To ne pa prav fotkate. Zdaj sem pa v 30 metrih srečal toliko ljudi, kot v Bosni v enem tednu. Zdaj se nam odpirajo nova obzorja. Tale te visok zadnji je Kanjevc, tale tukaj je Mišel vrh, tamle se pa malo v meglicah se skriva smučišče Vogel. Tole spod je prekrasno velopolje, potem naprej je malo polje, tam se vidi pa 2 strehi. Ta manjša streha je od hiške, ki so bili telesni stražarji, ta velika je pa od Kardeljev vikend na Velem polju. Tamle dol se pa tudi že Vodnikov dom vidi. Tu pa zdaj uradno tudi že Bohinj, se pravi smo v Bohinju in čez 2 dni, danes je četrtek, v soboto gremo pa tudi eno vrhunsko turo, ki nas Janez pelje čez Kugove police, se pravi, to je okoli Triglava, čez Ledenik, pa pod Triglavom, od Kredrce pa do Morbene, nekdanje vojašnice, italijanske, pod Triglavom. Bi pa v tem trenutku pozdravil tudi vse Bohinjce. Od Janeza, Zdenke, Tjane, pol Maje, Martine in tako naprej. Upam, da nisem koga pozabil. A imate dosti velik ekran, da za mano gor vidite Planiko? Dobrodošli na Vodnikovem domu na Velem polju. Zdaj pa ne samo, da mi je tole ena bolj prijetnih koč v visokogorju, ampak ima tudi enega lepših pogledov na Triglav. Tole je Mišel vrh, spodaj veliko malo polje, oziroma velo pa malo. Pa pogled pred Stogom, zadnji je Debeli vrh, pa tako naprej.
luštene tlele. Tako da sem eno pauzico naredil na 45 minut. Zdaj pa pičim naprej. Malo nazaj, pa desno proti vratcem. Par metrov nad vodnikom domom, pa najvišji zver v Sloveniji. Nekaj zadedati. Fantastično, ne? Evo, po zaključenem delu ali pa med pauzo pa treba malo na sonček prijeti, pa po razgled. Evo jih, čisto sveže markacije, po Dolenjsku. Tole pa tudi fantje znamo takole narisati. Evo, še kaj drugo? Evo, peš. Pa se nam nobeno taknil. Evo, nova pridobitev. 1546 metrov. Fantje, lepo se majte. Čau. Ajde, pa pičimo v dolino. Ko sem šel gor, sem za tale del rekel, da ko si zadol tlele, pa si že vesel, da si skoraj par avto. In zdajle sem vesel. Saj sem bil tudi 5 minut nazaj vesel. Pa tudi čez 5 minut bom. Se pa zdajle ful veselim, ker me v avtu lubenice čaka. Mogoče še to, ja. Danes sem za jest, nisem imel banan doma, tako da sem danes pojedel 2 paketa datlov. Odlično seveda. Tukaj noter sem imel pa lubeničin sok, sem ga včeraj zvečer stisnil in je, peš, to je pa kot turbo pogone.
Ja, ti sveže stisnjeni sadni sokovi, a ne. To je, meni je ful boljš kot vsi izotoniki in ti da tudi več powera. Sam še to furam, če je treba, če vem, da je še naporna tura, drugače pa itak vodo. Tole sem čakal. Kaj pa to sedaj? Ja, bom kar tlele zaključek naredil, ker za kopanje, ne vem, čist prazen tank imam in se ne upam iti skozi Radovno do Bleda, ampak bom po mojem kar na Jesenice pičil na najbližjo pumpo. Za sem grede se mi ni dal tankati in me je kar malo presenetilo, koliko malo rezerve ima tale avto. V glavnem, tura. Konec koncev sem kar vesel, da je bila na Ravini megla, da sem šel na teme, pa pol tole turo nazaj. In da sem za nazaj grede še dolenjske markaciste šel pogledat, so mi lepo popestrili dan, tako da hvala. Drugače pa tura tehnično bi rekel, da je delno zahtevna. Ali pa mogoče zahtevna, no, tam proti Temenu sem mogel malo tam po skalah iti, ampak v bistvu je treba bolj, ker ne je treba paziti za zdrs, ostalo je pa dosti v redu. Kar se pa orientacije tiče, tudi meni se ni zdelo ne vem koliko hudo, no. Če ste pa bolj neizkušeni na brezpotih ali pa takih nemarkiranih poteh, pa zna biti pa malo večji izziv, no. Je pa neverjetno lepo tlele gor, ej. Še lepše kot pozimi, res je bilo. Sploh, če bi vedel, da je toliko lepo tle gor, bi že prej šel. Res je noro. Pa nikjer nobenega, no. Lepo je bilo biti spet po, kaj se meni, dobrih 14 dneh spet v domačih hribih, se pravi v slovenskih. Lepo imamo 100 na uro, res. Res imamo lepe hribe in smo lahko veseli in hvaležni, pa ponosni tudi verjetno. Drugače pa vsi podatki v turi bojo odspod, ampak je tale kar ena taka, kar lep zalogaj. Bi rekel, kaj se meni, dobrih 15 kilometrov verjetno. Višincev ni nekaj pretirano, ampak tako, nekaj pa se nabere, no. Po mojem, da je to, ne. Hvala vsem, ki me podpirate, tako ali pa drugače, ali na platformi Buy Me a Coffee ali kakorkoli drugače. Tudi tistim, ki samo gledate videe, ki hodite na izlete, ki komentirate, lajkate in vse te stvari. Imejte se lepo, pejte v naravo, uživajte, koga objemite, pa se kmalu vidimo, ne. Čao! Če nimam dosti nafte za v Radovno, sem pa tlele v korit vrgel. Mrzla! Ampak dobra!